osnovna verzija. Sedaj pa pogledamo še neko posebnost. Podobno kot pri Ferrari polki je tudi tukaj za zelo kratek čas vključen mol, sicer F-mol. Tukaj je. Torej, lahko gremo samo z enim basom. Ali pa gremo na notri. Tako pa igrate pač navaden B7. To je ta posebnost, sedaj pa pogledamo možno več glas. Thank you.